Teraz to 104 stopinie od Chicago. Each half of the car is equipped with at least one sensor. Czacza. Takie macie. Co mam posmiać? Są na preladzie. Co te Postaja, kjer smo mi z vlakom izstopili. Vidite, kje je postaja? Ja, vidim. Pa kako je še mesta, tu pa mreža? Pa še ono tam. Torej smo posnevali, če ne, pa še tu je vlak pride. Posnevam, malo ga še približam. Malo ga še približam, ja. Ode na ulici, pa gre. Tako dalim, se vidi, kako so mali, ne? Kar zginili so. Na kameri, ja. Jure, le še tisto lokomotivo. Pa še posnami še tiste dve ladje, tisto mera. Tako ladje je pa tu nekaj desno, ne? Ja, tu ne. Pa še neka bela je šla za stotnico. Jaz si se čudno. V tem hotelu smo lahko z Brigitte, ko smo lahko prvič v Ameriki. Jure, le še tiste dve cele posnami, zdaj lahko. Cele posname. Tisti vlak, tako tisti slepič, je. Stojimo, ko stojim, pa še tisto, ko se vozi posname. Stojimo. Ej, da vidim, snimaš. 5 sekund je že minilo, ali...
Vidiš, Miha, bazen na krehe. Štiri. Če bom s njima puljico, pa so to ene noge, ne? Čigave noge. Je pa kaj te brila. Kje smo zdaj, ha? Lej, tri, a? A te ladje, ne, posname? Miha, ne se tu gura, da ne može vodo čopnu. Hey, Mojca,